lastnega zanimanja za fotografijo, pač pred parimi mesti sem si kupil ta zrcalno refleksni fotoaparat in pač me je v bistvu zanimalo spoh kakšne funkcije oziroma kako ga lahko najbolj izkoristim, pač zaradi tega. V bistvu zaradi tega, ker sem bolj vajen ostati za objektivom, ampak rada sem tudi spredaj, no čist tako. In sem hotela vedeti tudi neke tehnike, kako se obdeluje sliko, kako je pomembna svetloba, ker ponavadi kot model na to nisi toliko pozoren. Ja, predvsem zato, ker sploh nisem vedela, kaj pomenijo kakšne nastavitve na fotoaparati, pa da se naučim in pol, da se odločim, če si bom kupila malo boljši fotoaparat ali ostanem pri tem majhnemu in kakšna je razlika, take stvari. Pač vsi dogodki so v bistvu po svoje zanimivi, sploh ko kaj novega spoznaš, tako da pač resno se, mislim, nekaj sem že znal pred to delavnico, ker sem se pač sam naučil prek knjig in tega, ampak se pravim, če te kdo na tak način prikaže, v bistvu, da lahko potem kar sprobaš in to mislim, da največ prinese nekomu, pač nekaj želi izvedeti. Verjetno to, da smo menjavali lokacije. Najprej smo bili v zaprtem prostoru, se pravi osvetlitev, koliko se pač od prostora da dobiti. Smo malo sprobali, zdaj smo šli ven v mesto, zdaj smo tukaj na terenu in to je v bistvu to. To je delo fotografa zunaj na terenu in znajdi se. Definitivno tudi danes, ker smo imeli modele, glede na ostale dni, ki smo sicer šli na teren. Sam smo slikali avte, delili te peninge, pa take stvari, danes pa je vse bolj profesionalno, tudi te fleši in take stvari, ki sem se v bistvu prvič srečala z njimi. Ja, njihovo znanje je bilo zelo začetno. Vidim, da nekateri imajo zelo velik potencial, zelo velik smisel za kadriranje, kar je zelo pomembno pri fotografiji. Sem zadovoljen, no. Pričakoval sem mogoče malinkost več naprednega znanja, kar pa ni nič narobe, smo pač več delali na osnovah fotografije.